A ne, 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 to pa ne bo šlo. Te mi brgeta. Omega, te se moram... Kaj imamo v buto? Meni se perge, gledaj. A imaš pa nekaj, da pati po dan sabo? A čekaj, se reči, ti tudi oblekla? To je triko za že... Izinata me je dal žensko. Damjan, a si mi dal ženski triko? Laufaj, ja, laufaj. Pari, to je tako smešno. Ja, ja, stisnjeno, je. Trebu se mi vidi, fuk ročke, kaj je, ja, še na, od strani. Na robe. Je pa tako, kar ima zajebono deluje. Tako da sem tako, a veš, en soldier. Tile zelene. Zakaj so pa take lahke? Zato, ko kle sploh na rabo še teži. To ima sam zaradi feelinga. Kaj točno bomo mi započeli in kakšna vaja? To je še zdaj ne razumem. Vse simulirali bomo vaje v fitnesu. To je pa tako kot igračke, ki jih imamo doma. Opita, mila ti, nekaj mi je zadrgetalo telo. Takole boš simuliral vaje. A ne, ne, to pa ne bo šlo. Zakaj ga ne? Ker mi roke in rit in hrbet in vse mi brgeta. Ja, vem, vem, vem. In ko boš delil, ti nov. O, če se zdi, kot da me elektrika trese. Ja, se te. Dvigam ga. Ojojo, okej. In na popoč. O, če se mi zdi, kot da bi me nekdo z malimi zobotrebci zabadil po celem telesu. O, ne bi se srečil. To pa je zen fun time. O, kot da bi me mikro milijon malih prstkov otroških ščegetalo, pa presežem, da me otroci ne ščegetajo. Sem zakup, da bi me, no. To je večji vprovat. Omega, te se moram... Ne vem, on ful joče, ampak to je itak povsod joče. Meni je pa top. Meni je zdaj na koncu malo pasala, sam pri jajcih. Au! Ne morem. Nisem srečna. Prav, Robi! Robi te bo potrobi. A je normalno, da so mi oke malo zašvicale? Ne, se si cel zašvicil, ne oke. Sem res? Zdaj si prav kot znaš, da si da polulal malo. Da domesti 20 minut tega, 3 ure fitnesa bolj. Aha. Daj si bil na zadnje 20 minutah kul zašvicen. Okej. Zvratni bi mogel imeti tak muskel fiber, da se viš malo težje v sedaj. Upala, ritkica. A jo že čutiš, ne? Že malo drugače. Mislim, tako tako, kaj je zanimiva. Dvojna doza zabave. Na poti domov. Z Anjo in Roškarjem. Radio E.